V termah Topolšica ste na rehabilitaciji Parkinsonovih bolnikov. Kako se počutite? Ja, zdaj poteka že v bistvu 14 dni tega rehabilitacije. Zaenkrat se dosti redu počutim, glede masaž, glede tretjih, ko se reče. To gre za celostno obliko rehabilitacije, ja. Ne? Imam različne terapije za hrbet, za vrat, za noge, za splošno počutje, ki da voda. Aha, tudi v vodo greste? Tudi v vodo greste? Ja, zelo rad se kopam v topli vodi. Sicer me malo poleni, aha, ampak ima druge dobre učinke, sprosti hrbtenico. Aha. Čeprav neprestano ne plavam, ampak se tudi rekreiram z gibanjem noh. Da. A potem tudi gibi so lažji. Ja. Pa verjetno tudi nekoliko popustijo bolečine. Kljub temu, da ne vrhunsko ne plavam, je učinek vode na hrbtenico zelo ugoden. Aha. To pomeni, so take oblike rehabilitacij za Parkinsonove bolnike zelo potrebne. Ja, v bistvu je to moja druga rehabilitacija. In v obeh primerih sem po samem po terapijah, po zaključku drugače zaživ. Aha. Men je bolečin v hrbtenici. Aha. Počutje je boljše. Počutje je bolj. Verjetno ste tudi bolj gibčen. Ja. Gibanje se tudi pozna. Ne, včasih, ko pojena zdravila, me malo zvije, ampak drugače pa veliko boljše. Veliko boljše. V termah Topolšica poteka rehabilitacija Parkinsonovih bolnikov. Kako se vi počutite na tej rehabilitaciji? Precej boljše kot prej, nek smo prišli sem. Razgibal sem se, nekako se lažje ostanem. Začetko sem najmalo probleme, ali zdaj je boljše. Kakšne terapije pa vse imate v tej celostni rehabilitaciji? Ja, imam ročno masažo, električne vibracije v kolen, lasera, žogom telovadbo. Individualna telovadba. Aha. Na mladi ti. Sem opazil, da ste zelo veliko v vodi. Vam ta voda tukaj v teh termih zelo ustreza. Ja. Zakaj vam ustreza? Prijetno topla je in lahko mi je ta globoko, lahko z totom črvom plavam. Aha. Kaj? Lažje se gibati. Ja. Verjetno se veliko lažje premikate roke, noge. Ja, to pa tak in tak. Kaj pa bolečine? Se tudi verjetno lepo to zmanjšajo? Ja, malo so se zmanjšale.
zmanjšale so se precej. To pomeni, da je ta rehabilitacija tukaj v teh termah zelo koristna? Ja, zelo, zelo je koristno. Boste naslednjič, naslednjo leto zopet prišel? Ja, če bom dobil. Gospod Samuel, kako se kaj počutite na tej celostni rehabilitaciji Parkinsonovih bolnikov tukaj v termah v Topolčici? Mislim, da je nekaj pet termah. Ja, kako se počutiš? Zdaj se dobro. Zakaj se dobro počutite? Zato, ker skrbijo za mene, vsem. Aha. Veliko vaj. Veliko vaj. Pa telovadba. Telovadba. Ja, imam posod telovadbo. Ja, posod. Ja. Kako se pa tukaj v vodi počutite? Vodi, kako se počutiš v vodi? Super. Super. Tudi plavava. A tudi plavata? Ja, tudi plavava. Samo mu malo pomagam. Aha. Se pa slišal, da moram hodim za to bilo zelo kaj, tudi tudi. Ne, moram prenesti. Okay. Kaj bi bilo zelo fajn, tudi meni? Kaj bi bilo zelo fajn? Če bi ponovili, ne to?